Dober dan, iz ljubljanskega studia 136, to so vesti na vesti. Kot vse kaže, se izraelska ofenziva v Gazi dobesedno zaključuje. Po neverjetnih 22 dneh in več kot 1100 palestinskih žrtvah, med katerimi je vsaj 40% žensk in otrok, izraelska vojska zdaj zapušča položaje v okolici mesta Gaze in se vrača na svoje ozemlje. Izraelski predsednik vlade Ehud Olmert je ob tem razglasil zmago. V soboto je k prekinitvi nasilja v Gazi pozivalo tudi 250 ljudi na Kongresnem trgu v Ljubljani. Prepričani smo, da je pomagalo. Protest je organizirala slovenska muslimanska skupnost. Kadar vidimo, čutimo ali vemo, da je nekaj hudo narobe, se moramo odzvati, povzdigniti svoj glas, stopiti iz teme anonimnosti in na ta način pomagati žrtvi nasilja. Če si tiho, nosiš del krivde za vse, kar se dogaja. Danes smo tukaj zaradi nemira, ki v nas izziva mir. Ta mir, ki je drugim prikrajšan in od katerih je tako oddaljen. Danes smo tukaj, da izrazimo globoko razočaranje nad inertnostjo mednarodnih inštitucij, nad trpljenjem nedolžnih in brutalnostjo močnih, katero arogantno demonstrirajo pred očmi celega sveta. Ruski premijer Vladimir Putin in ukrajinska premijerka ter nekdanja Miss Baltic Tropic Julija Timošenko sta dosegla dogovor o nadaljnjem pošiljanju plina čez ukrajinsko ozemlje. Prvi mož ruskega Gazproma Aleksij Miller, ki se je v Sloveniji z vlado dogovoril za bolj intenzivne pogovore o gradnji plinovoda, Južni tok naj bi mu bilo ime, je še v petek takole odgovoril na vprašanje, kdaj bo Evropa spet prišla do ruskega plina. Kdaj? Возобновление поставок, они возобновятся, когда Украина прекратит газовую блокаду Европы. Danilo Türk, gospod predsednik Danilo Türk, ki je tudi sprejel Millerja, je po izboru Slovenskega dnevnika postal Slovenec leta. Zaključna prireditev je potekala v Litiji. Predsednik republike je bolj lepo kot težko. Biti predsednik republike je bolj zanimivo kot naporno. Biti predsednik republike je imenitno zato, ker smo lahko veliko stikov z ljudmi in ker lahko pridemo tudi na takšno zanimivo prireditev, kot je nocojšnja, na katero bi prišel ne glede na izid. Potem, ko je vlada 42 javnim uslužbencem, ki so zaposleni za določen čas, dvignila plače za 5 plačnih razredov, so v kabinetu predsednika vlade Boruta Pahorja sklenili, da te zakonske možnosti v sklopu ukrepov za zmanjševanje posledic gospodarske in finančne negotovosti ne bodo izvajali. To je pa v redu. Za delo, ki ga opravljajo moji sodelavci, niso dovolj plačeni. Jaz se tega zavedam. Vendar, če bi sedaj rekel, da jih moram dodatno nagraditi zato, ker vem, da delajo bistveno več, kot so dolžni, potem pravzaprav jaz kot glavni pogajalec, ne samo sindikati javnega sektora, ampak tudi, ko bomo kot tretja stran sodelovali v pogajanjih med delodajalci in delojemalci v realnem sektorju, pravzaprav ne bi imel neke, kako bi rekel, moralne pogajalske pozicije, da bi lahko pri vseh apeliral na to, da dosežemo nov dogovor o plačnih razmerih, ki bo finančno vzdržen in ki bo razbremenil gospodarstvo in mu dal zalet za to, da bo imeli in ta delovna mesta, ki so konkurenčne, ne bomo odpirali nove, razumete? Ok, veš, da je to pisal te klobase? Kdo? Nejc. Šeškat ga je treba. Spet. Ker s Pahorjeve strani ni bilo konkretne pobude za vnovično partnerstvo za razvoj, je to storil Janez Janša. Strokovni svet SDS je namreč oblikoval pobudo za partnerstvo za razvoj in odgovore na izzive gospodarske krize. Predlog so poslali poslanskim skupinam, zaključno sestavljanje dokumentov pa naj bi premier Pahor. Jaz sem gospoda Pahorja v tem mestnem času tudi povprašal, ali bomo dobili predlog
na enak način, kot ga je vlada poslala tudi v prejšnjem mandatu. Vendar je dejal, da na nek način še niso prišli do tega in da če imamo mi takšen predlog, ga kar oblikujemo in pošljemo. Torej, mislim, da je ta čas, ki zahteva hitro ukrepanje zaradi gospodarske krize, neka dodatna spodbuda, da ne čakamo in mi tukaj. In jaz upam, da bodo tako ravnali tudi ostali, ne postavljamo sprednjo nobenih prestižnih vprašanj. Ne vem točno. Ena teorija je, da zaradi tega, ker se ni noben spomnil ta mali Molko videti vlogo. Ta druga teorija, ki jo zdaj Požar okrog razlaga, je, da naj bi bil kriv jaz, ker sem baje pofukal Gabra Carja, ki je bil všeč Guzeju. Ampak jaz vem, da to ni res, ker ga nisem fukal jaz. Kaj pa penzda? Na Starem vrhu je poteklo tekmovanje za evropski pokal v smučanju po grbinah. Slovenska predstavnica Nina Berdnarik je bila v petek 7., včeraj pa 6. Bravo! Malo sem imela smole tam na treningu, ker sem prav padla, ampak pol je bilo pa še kar v redu, no. O tem, kar nas muči v novinarstvu, komentar dneva Rok Praprotnik in to sem jaz. Slaba 2 tedna je tega, kar sem preko medijskega watchdoga v javno razpravo predlagal idejo o uvedbi licenc za novinarje. Moj predlog je, kot sem pričakoval, naletel na različne odzive. Veliko je bilo konstruktivnih, alternativnih zamisli ali pa takšnih, ki so smiselno dopolnjevale osnovno idejo. Tisto, kar je bilo konstruktivnega, sem zabeležil in bom kmalu spisal v obliki novega, bolj dodelanega predloga. Na kratko pa že danes lahko rečem, da bi bilo, vkolikor bi bila ideja o novinarskih licencah sprejeta, smiselno dopustiti ustanovitev več novinarskih zbornic. Tako bi preprečili monopolizacijo. Skupni imenovalec tem zbornicam bi bilo častno razsodišče. To bi odločalo o spoštovanju novinarskega kodeksa v posameznih primerih in lahko bi hujše ali ponavljajoče kršitve kodeksa sankcioniralo tudi z odvzemom licence, kar pomeni, da bi novinar izgubil tudi službo. Vsekakor je jasno, da je mogoče vsak sistem, ki ga vzpostavimo, zlorabiti. Tako bi lahko zlorabili tudi novinarske zbornice, ki bi se jih recimo polastila politika ali pa ekonomski lobiji in stvar bi se res lahko sprevrgla v katastrofo. Častno razsodišče bi recimo postalo novinarsko inkvizicijsko sodišče. Moj namen je seveda obraten. Zadeva temelji na osnovni ugotovitvi, da je sedanje stanje v medijskem prostoru slabo. Preveč je neetičnega ravnanja, koruptivnosti in prikritega oglaševanja, ter še marsičesa drugega. Kolega Gojko Brvar je recimo omenil kot rešitev vzor nemškega tiskovnega sveta. Zanimiva ideja, ampak tudi okoli nje se je treba angažirati. Če ne, bomo spet samo čakali, kot že zdaj toliko let. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac. Zaradi uspeha, ki ga je predstava Vse, kar ste hoteli vedeti o nas, pa niste nikoli vprašali, doživela na 43. Borštnikovem srečanju, so se ustvarjalci odločili za ponovitev. Ta bo danes ob 19. v Gomlu, bivši španski borci. Ta predstava je tudi nekako sit-down comedy, ker je Đuro rekel, da ne, to pa ni stand-up comedy, ampak sit-down, ker v bistvu večina izmed nas sedi, ne. Tako da, ja, to je komedija in v bistvu ljudi tudi pričakujemo, da se smejejo, da razumejo v bistvu našo ironijo in ne vem, kako naj temu rečem, da ni to nekaj žalostnega, depresivnega, ampak nekaj vsakdajnega. Filmski festival Modri zob še do 23. januarja vabi k sodelovanju ustvarjalce filmov posnetih z mobilnim telefonom. Kaj želijo doseči, je pojasnil direktor festivala Matevž Klanšek. Me prav zanima. Nek koncept tega festivala je, da želimo promovirati nek format, nek kreativni format, ki ga ljudje že uporabljajo, ki je na stritu blazno prisoten. Želimo promovirati kot neko
legitimno formo umetniškega izražanja. Se pravi, imamo filme, klasične filme, s kamero posnete, zdaj pa želimo te filme, mobilne filme, ki veljajo za nek tak napol junk food. Junk movies in tako, nek quick fix. Želimo to povzdigniti na nivo nekega relevantnega načina izražanja. Še vreme? Ker iz vse Slovenije še vedno prihajajo poročila o hladnem in zimskem vremenu, je Ministrstvo za okolje in prostor sporočilo, da lahko v juliju in avgustu pričakujemo občutno višje temperature. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile vesti na vesti. Nasvidenje.